In dobro še raz, vam sem ti tehnik pozdravljeni v še enem videu. Danes, ok, danes, jaz sem z dimnika padel svojega, stari, to je neverjetno. Ok, danes bova mi dva z Stonesom. Ja, lej, danes, ok. Milijon vprašanj sma dobila, od kje nama denar, kak sma dobila denar in danes vam bova izdala ultimativno skrivnost, ki sma jo želela obdržati samo v najnem družinskem drevesu, ampak sva se odločila, da to nekak izdama zdaj, glej. Torej, glejte, če hočete imeti taki avto, pa tako hišo, ko gremo zdaj noter, si sam pogledajte ta video. Pa by the way, ne bo delovalo, če se ne naročite, lajkate, pa uporabite koja G-Technic Vitam Show. Ok, malo sem malo biti celo. Ja. Malo nešto. Ko ta G-Technic je sploh pomembna za ta. Ja, drugače ne deluje, drugače ni to. To ne. Ok, še preden si pogledate video do konca, tako kot vedno, kliknite like, če vam je video všeč, naročite se na kanal, subscriberi res nerealno pokajo, kanal ful raste, hvala vam vsem za nerealno podporo in pa prosim vas, ne pozabite uporabiti koda G-Technic v Fortnite item shopu, ful mi pomagate s tem, res ogromno vas že uporablja. Mogoče nam celo rata prije do 1000 uporabnikov, to je bilo res insane. Teda, če nam rata do 1000 uporabnikov, bom naredil res nekaj zelo insane. Teda, hvala si na support, imam vas rad, uživajte v videu. Pa by the way, lahko napišite v komentare, kaj želite na naslednjem GTA videu. Adio. Tako, lejte, vidite, ja nič. Tako mene pazni in. Če si bil not. Gledajte, kak je lepi apartment, ne, okej. Ne, še mi je zvonec prišel razbit, stari, Jesus Christ, kak je, fuck. Izvolite naprej, gospod. Ja, hvala, fucking čakal sem, ko nek butl od zoni nam mrzle. No, imaš tu peče, evo, glej, lahko se vse... Ne, fucking spil ti bom ta zelen sok, ko pojma nimam kaj naredi, ampak zgleda na grožnje. Okej, ampak ja, tukaj imaš peč, se lahko se greješ, veš kaj mislim, glej, če te zjebe, ne. Se zuna je kaj da mrzlo. Okej, torej, folk, zdaj prije dejanski tutorial, kak to narediti, okej, se pravi, grete noter v vašo, ta, karkoli je, to sranje, ne. Ja, firma. Enteraš office, pa paziš, da svoje zaposlene zraven daš noter, oziroma sodelavce. Super, zdaj pa se jaz vidiš, tu se loginate noter in imate pol vehicle cargo pa special cargo, ne? Zdaj, kaj bi šla, vehicle special? Spet dobro vprašanje. Special cargo. Ok, evo. Spravi, zdaj ti napiše tak, tukaj imaš, ne vem, utility je, pa pokaže ti, kaj imaš to kupljeno, ne? Warehouse map in vse to vidiš, pač, kje je tvoja banka, pač tu imaš tako mapo, tako fajno, tukaj je pa warehouse doli, ne? Tako da weapon and ammo, to bom kupil. In ja, buy special cargo, evo. Collect the weapons and ammo, tako da. Zdaj morava iti midva na waypoint, ki nama ga bo kazalo. In bova šla midva pol pač ta cargo pobrat in ga bova pol prodala. Bova pa šla še en vehicle cargo naredi. In ja, to je dejansko stvar, ki jo pol lahko delate 24. Gremo na delo, puveci, gledajte, tak je, če čete imeti nar, ni počitka. Spite lahko samo 5 ur na dan, kakih 8 ur. Ja, 8 ur je fucking luksus. Ja, medtem ko vi spite tam 8 ur, se že tukaj nam delo začne ob 5 vjutro. Aha, še dobro, da smo tale avto vzela, veš. Ja, moramo iti v vodo. Seveda. Ja, super, ne, mislim. Se ne, da nam je čon tam pripravljen bil, ampak ja, no se vseeno. Ja, pa gremo na zasnežen čon, celo sneg je na njem, stari, kdo bi verjel to. Aha, destroy Marquis, ok, super, what? Je moj vehicle equipped with torpedoes. Jaz imam pa paket pošte Slovenije. Oh, what the fuck? Evo ga. Vse s njih uničil na razen, stari. Čok trčič je še v luftu. Ja. Jaz bom šel pod vodo zdaj plavat, se imam ful. Ne! Kaj? Oh, helikopter me je ubil. Kaj se zdaj spavno sredi vode, vredje. Z... Lahko jaz to zavljam, berem. O, lahko. Lahko? Gle, zdaj bom čopter, če take down z stikijom, gle zdaj.
Watch how professionals do it. Ja ne morem go dol gor pogledat. Zmanjkalo mi jih je. Jaz tudi fucking govor ne morem, vse sam paketke poberem, pa je tako. Osam enega naenkrat mende lahko, kje je helikopter, pizda? Tu gor je, pedero. Ja, already carryam, okej. Dvake bomo mogla iti iskat. Ajde na kopno. Proti rumeni se lahko pelaš, jaz grem. Ja, already carryam, okej. Dvake bomo mogla iti iskat. Ajde na kopno. Proti rumeni se lahko pelaš, jaz grem. Pa je. Vidite, zato pa moramo delati take velike delovnike, zato ko smo samo dva, pa se treba večkrat pelat na, na, ne veš kaj, tak je to. Če vas je 10, gre to hiter. Pravi, zdaj greš do računalnika, pa, pa še res je, fuck. In pač selaš tistega, ko je draži za selat. Enter the boat. Oh shit, strelajo me. Strelajo me. Opa, sorry. Vrije, vrije. Še bojo po moje spavnali. Boat treba pelat. Ja. Vidim zdaj, enter the boat. Ok. Sit tight. Noter v kabini boj rajš. I guess, za extra safety. What? Slišalo se je ko ribiška palca, stari. Če res jaz mislil, ko je zdaj de trnek vrgo. Jaz sem naredil motion, da snake stoji. Tako se pelama, ne? Vleči miško nazaj, kao tak počasi, pa veš, kako se tak naredi, ko da stoji snake. Čaka, to je najna jadrnica. Ali ni? To je en random človek po moje tu. Delivered, okej. U, jaz sem... Toooo. Evo, in tak dobite 22 jurjev, če vas zanima to, 22 jurjev je dosti denarja. Evo, glej, viš, že imamo več denarja, zdaj imamo že na mizi denar od tega kargota. Aha, someone's outside, ja, stand up, stari, ja, takoj. V mojo pisarno, gospod, prosim. Odlično ste to upravili. Dajte ta denar na mizi. Vidim, vidim. Kaj, warehouse je treba kupit? Sem kupil enega tak sred mesta. Sweet. Ja, gremo. Vehicle FMJ, value top range, plate hot for you. Res hot for you je plate. Fuck, nemam ga niti strelil, kaj ga bom poškodoval še bolj. Jaz bi ga. Shit. Obisem ga. Ej, failala smo, kaj smo ga preč poškodovala, majster. Wow. Wow, nazaj moramo iti do ofisa, če hočem iti še enkrat, taki ne smet not, fadeee. Kaj, zdaj pa išemo T20, ta je expensive boy. T20. Top speed ima tabelco. T0P SP33D. Top speed, basically. Kolekto si ga? Ok. My guy, zdaj pa ga pelaj tak hudo po jajceh. Bomb activation. What the fuck, nad določeno hitrost se moram pelat. Ok, ampak full ga pazi, stari. Repair cost je zdaj nula, viš, projema imeti ta repair cost na, ne vem. Čak, kam ga moram pelat? Vozi, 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 fuck. Kam ga moram pelat? Vozi samo, bom ti jaz govoril. Naprej. Aha. Čekaj, kaj se jaz lahko... Fuck, okej, kaj se jaz lahko pred tabo pelam? Ali si prepočasen, pol? Fuck, okej, sem sledi mi. Evo ga. Fuck, zdaj lahko lepo voziš. And here we are. T20 delivered, okej. Pogers, zdaj pa je tak. U, kaki je. Veš kaj ga, jaz to tega delam zdaj.
Fuck, kaki pimp je to ti avto zdaj. Sam mi je všeč, loki, taki zanimiv. Damn, ok, actually mi je všeč tak, ne vem zakaj, ampak mi je taki... Lej pedre. Kar jest se začnite, kar jejte se, kak je fajn, ko vas bomba raznese na razne, je fajn. Jaj, indeed. Ok, dobil sem 85 jurjev. Nice. Nič, folk. Hvala, da ste gledali ta video, upam, da ste uživali. Upam, da razumete, da je to malo za šalo, malo za res, ne, tak bolj. Ampak ja, point je to, da grindajte, kako dobiti denar. Igrajte igrco, pač in je to to, bolj ko ne, drugega vam mi ne moramo dati. Hvala, da ste gledali, kliknite subscribe, like, pa koda G-Technic v item shopu. Hvala vsem, pa hvala Stonzu, da je spet snemo zran. Pa se vidimo naslednjič. Ajde. Super.